Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Premier Marjan Šarec je prepričan, da je bila objava državnega sekretarja na Ministrstvu za izobraževanje Jerneja Štromajera na Twitterju o Božiču skrajno neprimerna za visokega državnega uslužbenca. Kot je navedel, vkolikor bi bil to funkcionar stranke LMŠ ali kabineta predsednika vlade, bi bil nemudoma razrešen. Predsednik vlade sicer ob tem opozarja, da je odgovornost in pristojnost imenovanja in razrešitve funkcionarjev na koalicijskih strankah in pristojnih ministrih. Toda v Šarčevem kabinetu se sprenevedajo glede pristojnosti pri razreševanju postavljenih funkcionarjev. Predsednik vlade ima glede na najvišje mesto po hierarhiji administracije ne samo možnost, temveč tudi dolžnost, da zahteva razrešitev kateregakoli funkcionarja, kar velja tudi za Štromajerja, ki je grobo kršil politične standarde komuniciranja. Ali so ljudje, ki na božični večer želijo le v miru praznovati v krogu najbližjih, zaradi tega umazane živali? Ali je človek, ki te ljudi na božični večer imenuje umazane živali, primeren za drugega najbolj odgovornega človeka šolskega ministrstva? Ali je tako obnašanje državnega sekretarja na šolskem ministrstvu vzgojno in zgled za otroke? Ali je tako vedenje primerno za visokega vladnega predstavnika? Ali si želimo, da se šolski programi za naše otroke v vrtcih in šolah razvijajo v smeri somraštva in nestrpnosti, ki vejejo iz voščila državnega sekretarja na šolskem ministrstvu? Zaradi zapisa je nedavno po spletu zaokrožila peticija za Štromajerjev odstop, pod katero sta se v imenu koordinacijskega odbora podpisala Metka Zevnik in Aleš Primc. V njej je napovedana tudi podpora protestom, ki naj bi jih začeli jutri pred vlado in sicer ob 16. uri, če ta do takrat državnega sekretarja ne bo odstavila. Kot je povedal Primc, protest zagotovo bo, koliko ljudi pričakujejo, pa ni vedel povedati. Sporočil je, da je peticijo do sedaj podpisalo že 5000 ljudi. Danes se je naša ekipa že podala na ulice in povprašala ljudi za mnenje. Poglejmo. Neukusno. Najlepši odgovor je bil od gospoda Kovšca, ki je rekel, da se ne spodobi, da svojim sorodnikom vošči. Pa se boste mogoče jutri udeležili protesta pred vlado? Ne bom se, ker sem prestara, ampak drugače pa podpiram in smo tudi že oddali svoje mnenje. Mislim, da je šel res predaleč, tako da ne odobravam tega in politiki oziroma funkcionari so postavljeni zato, da nekaj naredijo, ne pa da mogoče celo preveč izzivajo. Nekorektno obnašanje ne bi se smelo dogajati pri nas. V noči četrtka na petek se je v tem projektnem biseru mariborskega župana Saše Arsenoviča na glavnem trgu, kjer ga prenavljajo, pojavil transparent z napisom in opozorilom Arsenoviču. Tudi Limbuš je Maribor. Na njem je bilo še napisano, kam je šel naš denar za kanalizacijo, izgradnjo pločnikov, šolskih poti. Po odzivu Mariborčanov je njihov župan bolj ali manj naglušen na njihova opozorila, ki mu zamerijo, da je po zmagi na volitvah hitro požrl vse svoje predvolilne obljube. Še zlasti se prizadete počutijo prebivalci primestnih naselij, ki so sicer del Maribora, vendar daleč od Arsenovičevih oči. Limbuš postaja že prav znan po tej sagi izgradnje kanalizacije, predvsem spodnji Limbuš. Moram reči, da sicer smo lansko leto uspeli ta bazen spraviti v funkcijo prečrpališče, tako da celi zahodni breg Blažovnice je sedaj kanaliziran, se pravi teče zadeva v čistilno napravo, ampak spodnji Limbuš pa ostaja še akuten. Mislim, da bi občina Maribor oziroma občinska prava morala prisluhniti tudi problemom, ki se dotikajo tudi ostalih, recimo Razvanje, Radvanje, Pekre, ne? In tudi vsi ostali deli Maribora. In kakšno bo vreme? Popoldne bo na Primorskem in na Notranjskem zmerno do pretežno oblačno, drugod bo precej jasno. Predvsem v Pomurju bo še megleno. Več v vremenski napovedi. Popoldne bo na Primorskem in na Notranjskem zmerno do pretežno oblačno, drugod bo precej jasno.
Najvišje dnevne temperature bodo v krajih z meglo okoli nič, drugje od 4 do 11 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem, na Notranjskem ter v osrednji Sloveniji pretežno oblačno, drugod bo razmeroma sončno. Pihal bo jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od minus 7 do 2, ob morju in v prevetrenih krajih okoli 4, najvišje dnevne od 7 do 13, na severozahodu okrog 5 stopinj Celzija. V četrtek bo deloma jasno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo, zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.